Sem Matjaž Rešek in v podjetju Jim Klobuki izdelujem klobuke. Obrtniški pristop mi ponuja dodatne možnosti in uporabo znanja, ki sem ga v času dela v Šeširju pridobival tudi v različnih tovarnah in delavnicah v tujini in tako ohranjam stoletno klobučarsko tradicijo na Škofjeloškem. Zelo pomembno zame je, da lahko izdelku posvetim dovolj časa, da izdelam res kakovosten klobuk. Izkušnje so me naučile, da vsakršno preskakovanje ali krajšanje faz v postopku vpliva na končni rezultat in kakovost izdelka. S svojim delom želim pokazati, da je klobuk lahko pokrivalo za vsako priložnost. Pokrivalo, ki je pika na i stilu dam in gospodov. Najdete me v pritličju nekdanje upravne stavbe Tehnika na Stari cesti 2 v Škofji Loki. Del asortimana si lahko ogledate tudi na spletni strani. In če imate svojo idejo, kakšen klobuk bi želeli, se oglasite v mojem salonu in skupaj bomo ustvarili unikat.